Nov krog participativnega proračuna. Mostovi mali in veliki, rak rana naše občine. Po seji občinskega sveta. Pestro dogajanje na tržnici znanja. Turizmu pomaga lastna glava in podmladek. Naše vode skozi oči tujcev. Zaključek Medvoškega kulturnega festivala. Na seminarju o dolgi poti od pisca do bralca. Priznanja in pohvale gledališčnikom. Mladi gasilci na orientaciji. Več kot 20krat na zmagovalnih stopničkah. Dober večer in lepo pozdravljeni. Od ponedeljka dalje lahko že prispevate svoj predlog za nov krog participativnega proračuna, torej predlagate nov projekt, ki se bo izvedel v naslednjih 2 letih. Če bo seveda strokovna komisija precenila, da ustreza kriterijem, predvsem da dviga kakovost bivanja v kraju, krepi skupnost in je finančno vzdržen, pa tudi, če ga bodo kot takega prepoznali sokrajani in zanj glasovali. V projektu Sodeluj in glasuj se obeta nekaj dobrodošlih sprememb. Najprej nekaj lanskoletne statistike, ko so občinski svetniki prvič potrdili izvedbo participativnega proračuna, kar pomeni, da so prepustili, da o delu proračunskih sredstev odločajo občani sami. Od 7. aprila do 7. maja lansko leto smo vsi občani lahko predlagali projekte za izboljšanje kvalitete življenja v naši občini. Kar 160 jih je bilo. Od 14. junija do 20. junija smo lahko vsi občani starejši od 15 let glasovali za tiste projekte, ki jih je posebna komisija ocenila za primerne in so ustrezali kriterijem participativnega proračuna. Takih je bilo 74. In kakšno je trenutno stanje? Ja, dogajanje je v teh dneh najbolj pestro, saj je približno tretjina projektov do sedaj bila zaključena, 2/3 pa sta v izvajanju. Zato se dogovarjamo s predlagatelji za nekatere projekte, še dogovarjamo zadnje detajle, nekje iščemo dobavitelje oziroma izvajalce, druge pa se dela že izvajajo trenutno na terenu. Realizacijo lansko leto potrjenih projektov smo lahko spremljali na spletni strani Sodeluj in glasuj, kot je tudi naslov Medvoškega projekta. Obstaja kakšen tak šolski primer? Težko bi izpostavil samo en primer, ker večina projektov, ki so bili uvrščeni na glasovanje in bili na koncu izglasovani, so na nek način šolski primeri participativnega proračuna. Zaenkrat tudi vsi projekti, ki so bili izvedeni v mejah ocenjene vrednosti. Res pa je, da ti projekti zadnji, ki bodo izvedeni, pa bodo morali biti nekateri malenkost prilagojeni, nekateri pa mogoče bodo stali nekaj več, kot je bilo predvideno, ker se tudi mi soočamo s tem, s čimer se sooča celotno gospodarstvo, to je poviševanje cen in pa po drugi strani še bolj zahtevno iskanje dobaviteljev in izvajalcev, ker trenutno so vsi izjemno zasedeni. Na dobrih izkušnjah lanskoletnega dvoletnega participativnega proračuna pa so občinski svetniki že na prejšnji seji občinskega sveta potrdili oziroma se seznanili s smernicami za naprej. Lanski participativni proračun je bil prvi v naši občini, zato je bil za vse neke vrste učni participativni proračun. Na podlagi izkušenj lanskega pa smo letos že uvedli nekatere spremembe. Glavne spremembe, ki jih bodo najbolj občutili občani, so te, da je občinski svet še povišal sredstva namenjena participativnemu proračunu iz 300 tisoč na 400 tisoč evrov za 2 leti in povišali smo najvišjo vrednost projekta, ki je sedaj lahko ocenjen do 25 tisoč evrov. Še ena sprememba, ki je pa tudi zelo pomembna za občane, je pa ta, da smo jim dali na voljo precej več časa za predlaganje projektov, in sicer kar 3 mesece in pol, tako da sedaj projekte lahko predlagajo do 16. septembra letos. Celotna občina je še vedno razdeljena na 11 območij. Projekte lahko predlagate za katerokoli območje, glasujete pa lahko le za tiste, ki so vezani na območje vašega stalnega bivališča. V času zbiranja predlogov bo že v tem mesecu in v septembru organizirano 6 predstavitev in delavnic, 2 prek spleta in 4 v živo. Prva bo že 13. junija v Kulturnem domu Smlednik, druga pa 2 dni kasneje v galeriji Sora. Neke osnove o participativnem proračunu smo spoznali že lansko leto, letos pa se bolj lotimo konkretnih idej in razvijanja teh predlogov. Kaj je tisto, kar morajo predlagatelji upoštevati, oziroma kaj je tisto, kar mogoče do sedaj niso dobro upoštevali, pa bi bilo dobro, da bi sedaj? Če hočejo seveda s svojim projektom priti v ožji izbor.
Prvo priporočilo je, da preberejo sam poziv. Ta je zelo široko zastavljen in opisani so vsi postopki, kako predlagati projekte. Glavnih pa je 10 kriterijev, ki jih morajo projekti izpolnjevati. Tako da, če projekt izpolnjuje vseh teh 10 kriterijev, je velika verjetnost, da bo uvrščen na glasovanje. Kasneje pa je od vsakega občana, od vsakega predlagatelja projekta odvisno, koliko svojih znancev in sosedov bo prepričal, da glasujejo za njegov projekt. No, če vam je na misel prišel kakšen predlog povezan z našimi mostički in mostovi, ne bo šlo. Participativni proračun namreč ni namenjen velikim komunalnim projektom, pa tudi takim ne, ki so že vključeni v proračun ali načrt razvojnih programov. Eden takih projektov je tudi sanacija mostu čez potok Grabnarica na Golem Brdu. Bolj natančno, to je most, prek katerega vas cesta vodi k turistični kmetiji Bormes, oziroma je edina povezava za 4 hiše z dolino oziroma z občino Medvode, katere del so. Kot lahko se vidi v ozadju, je most dotrajen. Struga je spodjedla temelje tega obstoječega mostička, tako da se je na levem pa desnem strani se je pač tudi cesta pogrezalna. Problematika seveda prvo kot prvo je že dotrajen tale most, kot sem rekel, tudi je spodjedel struga in pa seveda težki kamioni, ki predvsem zaradi vožnje lesa iz bližnjih gozdov. In kar nekaj časa smo tudi že čakali nekako v proračunu oziroma vsaj v zavesti krajanov je bilo, ta most bo letos saniran, pa vendarle ni bil, letos vendarle bo. Ja, projekt je že od lanskega leta bil pri nas, tudi že izvajalca smo zbrali že v začetku leta, vendar v samem potoku se drstijo določene vrste rib. Tako da glede na soglasje vodovarstvenikov smo mogli počakati z deli in lahko pričnemo zdaj v mesecu juniju. Pričetek del je predviden takoj, ko bo ribiška družina Medvode izvedla izlov rib. Z izgradnjo je bilo namreč potrebno počakati vse do včerajšnjega dne, saj ne bi po podatkih Zavoda Republike Slovenije za varstvo narave v obdobju od 1. februarja do 1. junija v potoku potekalo drstenje ribe glavač ali kapelj. Kako naj bi te ribe izgledale, vam žal ne moremo pokazati, saj jih nismo opazili. Tudi ribiči sami menda o njihovi drstitvi ne vedo prav veliko. Nov most bo na istem mestu nadomestil obstoječi most, ki ga bo izvajalec, to je podjetje HNG, ki je že sicer zadolženo za vzdrževanje naših cest, v celoti odstranilo. Most se bo v celoti porušil, zgradile se bojo take armirano-betonske kocke se bojo gradile, seveda potem pride nov asfalt, odbojna ograja. Pretok obstoječega oziroma premer tele obstoječega mosta je bil premajhen, tako da je dimenzioniran za 100-letno povratno dobo tehle padavin. Bo se to kar širil most, da bo mogoče tudi vožnjo kamionov. Dela, ki so ocenjena na 40.000 evrov, naj bi bila predvidoma zaključena do sredine poletja oziroma v 2 mesecih. In kako na drugo stran v tem času? V tem trenutku bi se rad zahvalil krajanki, ki je odstopila začasno del svojega zemljišča, tako da se bo v času te gradnje tega mostu naredil obvoz po sosednjem travniku. V upanju, da bo tudi drugi mostiček čez potok Grabnarica v neposrednji bližini obstoječega potrebnega sanacije vzdržal. Na zadnji seji občinskega sveta prejšnjo sredo so se svetniki zgolj seznanili z mnenjem komisije za mandatna vprašanja, volitve in imenovanja o kandidatih za ravnateljska mesta v 3 javnih zavodih. V vrtcu Medvode, katerega ustanoviteljica je občina, in v javnih zavodih, v katerih je soustanoviteljica. V osnovni šoli Jela Janežiča v Škofji Loki in glasbeni šoli Franca Šturma s podružnico v Medvodah. Po opravljenem razgovoru je komisija za mandatna vprašanja, volitve in imenovanja dala pozitivno mnenje k ponovnem imenovanju Marjete Šmit za ravnateljico osnovne šole Jela Janežiča v Škofji Loki. Gre za šolo za učence s posebnimi potrebami. Dala je pozitivno mnenje tudi k vsem 3 kandidatom za ravnatelje oziroma ravnateljico vrtca Medvode. Poleg dosedanje ravnateljice Romane Epih sta se za to mesto potegovala še Helena Božič in Marko Močnik.
Pozitivno mnenje pa je komisija, ki predsednikuje Darinka Varovšek, dala tudi Nevenki Tršan Hočevar in Martinu Dukariču, kandidatoma za ravnateljsko mesto v glasbeni šoli Franca Šturma. Občinski svetniki so se s temi mnenji zgolj seznanili. Statut občine Medvode namreč določa, da v primeru, če občinski svet v danem roku ne more obravnavati zahteve za izdajo mnenja, ki jo naslovi svet javnega zavoda, torej vrtca ali šole, to stori prej omenjena komisija. Nenazadnje pa o imenovanju ravnateljice oziroma ravnatelja že sicer suvereno odloča svet javnega zavoda, kar se je še posebej izkazalo v primeru imenovanja Primoža Jurmana za ravnatelja osnovne šole Preska pred 2 letoma, ko ga je svet šole imenoval kljub negativnemu mnenju občinskega sveta občine Medvode. Res pa je tudi, da se je takrat občinski svet o tej temi, očitno ni bilo možnosti za sklic seje, odločal kar na dopisni seji. Več znaš, več veljaš. Modrosti tega pregovora se zelo dobro zavedajo tudi organizatorji že 11. tržnice znanj, ki je prejšnjo sredo v sklopu tednov vseživljenjskega učenja potekala v središču Medvod. Na stojnicah so lahko svoje znanje predstavila različna društva, svoje znanje in talente pa so predstavili tudi različni umetniki, ki so pripravili bogat spremljevalni program. V sklopu projekta Tedni vseživljenjskega učenja, ki letos poteka že 27. Andragoški center Slovenije na številnih lokacijah po vsej državi organizira različne dogodke. V sodelovanju s kulturnim društvom Sejalec je nastala tudi letošnja, že 11. tržnica znanj v Medvodah. Popoldansko dogajanje na medvoški pokriti tržnici se je začelo s predstavo za najmlajše, sledila pa je uradna otvoritev z nagovoroma Mateje Pečar, predstavnice Andragoškega centra Slovenije in podžupana občine Medvode Iva Repa. Danes poteka v Medvodah parada učenja. To je enodnevni festival, na katerem se zberajo lokalni ponudniki znanja in spretnosti ter povpraševalci po obojem. Skupaj se učimo drug od drugega in gre za neko izmenjavo znanj. Zato tudi podnaslov, ki ga imate v Medvodah, resnično ustreza karakterju te prireditve Tržnica znanj. Na stojnicah so se predstavila različna društva, tako lokalna kot vseslovenska. Takšni dogodki jim ponujajo možnost, da svoje znanje predstavijo drug drugemu, pa tudi širši javnosti. Ja, res je. Zahvaljujemo se lokalnemu koordinatorju parade učenja, to je Kulturno društvo Sejalec umetnosti, ki je na tem mestu zbralo res zanimive učeče se skupnosti v Medvodah in okolici. To so različna društva, od gasilskega, če začnem, do, pevskih zborov, kulturnih društev, potem imamo knjižnico, skratka vse pomembne stebre učenja v lokalni skupnosti. Prav tako sem opazila igralce bridža, ki je tudi zelo miselna igra in hkrati družabna, povezuje ljudi, kaj ne? Potem, če pogledamo, veliko je predstavitve ročnih del, skratka posegajo, razstavljavci in stojnice v vsa področja, kjer se učimo in pridobivamo neke spretnosti. Tako da je zelo zanimivo. Tudi za vse generacije, to bi želela poudariti, da so tedni vseživljenjskega učenja in parada učenja namenjeni vsem. In gre za medgeneracijsko povezovanje, skratka tu se srečamo mladi, starejši, predvsem pa vsi radovedni. Prav vsak radovednež je med pestro ponudbo na stojnicah našel nekaj zase in se prepričal o tem, kako bogato je medvoško znanje. Tole tukaj, kar se vrti, je ročni mlin ali žrmle, narejen iz granita, stara avtentična zadeva, ki je bila včasih doma na vsaki kmetiji in so si tako pripravljali za sproti moko in so imeli vedno svežo moko seveda in pa prirok. Naše društvo se ukvarja z raziskovanjem in obujanjem kulturne dediščine in naš največji uspeh je Vaški vrt v Smledniku, kjer je v bistvu posajenih več kot 100 zelišč pa drugih zdravilnih rastlin, ki so vsa prišla iz Smlednika. In v bistvu tisto, kar si mi želimo, je to, da bi ta tradicija sajenja, vzgajanja svojih sadik, semen se prenesla na mlajše generacije. Danes največ mladih kupuje zelenjavo po svetu v trgovini, tudi znanje o tem, kako je treba recimo eno rastlino vzgojiti, se kar porazgublja, ne? In v bistvu si želimo to znanje
prenesti na mlade generacije. To je pač društvo, ki se ukvarja predvsem z področjem staranja, izvajamo več različnih programov, kot so demenca, informiranje, svetovanje, zagovorništvo. Predvsem posvečamo veliko pozornost ljudem za demenco, torej demenca je v porastu. Tako da smo v bistvu v ta namen izdali v društvu kar precej knjižic za vaje, za vadbo spomina in pa zbranosti, tako da te vaje tudi izvajamo v domovih starejših občanov, v dnevnih centrih, aktivnostih. Zelo smo tudi aktivni pri različni izdaji kakšnih monografij. Posvečamo se prilagoditvam bivalnega okolja, preprečevanjem padcev na tak način. Torej neko zdravo, varno in pa kakovostno staranje. Pomen medgeneracijskega povezovanja in predajanja znanja tako starejših na mlajše kot iz mlajših na starejše je v svojem govoru poudaril tudi podžupan Ivo Rep. Parada učenja pravzaprav pomeni prenašanje znanj. Komu se znanje največkrat prenašajo, poleg drugemu v svojih starostnih skupinah. Znanja prenašamo tudi na svoje potomce, naše zanamce, še najlepše je, če na otroke, mladino. In seveda tudi mladi prenašajo svoje znanja na nas. Znanja, ki jih v svojem življenju nismo zaznali in opredelili, jih s svojim delovanjem nismo potrebovali. Medgeneracijska izmenjava znanj, mišljenj, razmišljanj bi to poimenoval. Novega znanja polni obiskovalci dogodka so lahko uživali tudi v pestrem spremljevalnem programu, kjer so svoje znanje prikazale različne glasbene zasedbe. Dogodek se je končal v večernih urah, organizatorji in obiskovalci pa se bodo že kmalu lotili priprav na naslednje leto, ko bomo lahko poročali o naslednji, že 12. tržnici znanj v Medvodah. 11. tržnica znanja se je tudi letos zaključila s koncertom. Tokrat sta nastopila Darja Novak in Medvoščan Marko Mozetič Mozo, ki sta zaključek pospremila z melodijami iz zakladnic džeza, roka, svetovne pop glasbe in slovenske popevke. Med drugim smo slišali tudi našo medvoško Dve reki. Čez dan so si lahko obiskovalci ogledovali različne stojnice, delavnice in predstave za najmlajše. Zvečer, ko se je tržnica približevala koncu, pa so lahko obiskovalci uživali ob čudoviti živi glasbi. Organizatorji parade Učenje 2022 so namreč za konec tržnice povabili akustični duo Darja Novak in Mozo, ki sta tržnico ovila v čudovite melodije. V bistvu so nas povabili, tako da sva se z veseljem odzvala. Darja Novak in Marko Mozetič Mozo, oba akademska glasbenika, sta tako vsem obiskovalcem popestrila večer z evergreen melodijami iz zakladnice džeza, roka, popa in slovenske popevke. Tako malo mešano, začela sva v bistvu z slovensko seveda, pol sva šla malo v džez, malo v tujino, pop, rock, kaj še bilo. Pop, rock, šanson. Tako, šanson, malo smo bili v Franciji, tako vse je bilo. Ob koncu koncerta pa sta na odru dobila prav posebne goste, ki so pravzaprav ponazarjali to, da je tu šlo res za vse življenjsko učenje, ki se začne že v zgodnjih otroških letih. To pa so vedno nadobudni otroci, ki radi tudi malo pojejo pa nastopajo zraven. To je bila tvoja dva, ne? Ja, to sta bila moja dva, navihanca. Tu imam ljubezen, tukaj sem doma. Bravo, pika te pitko. Kot že povedano, sta Darja in Mozo na koncertu preigravala tako slovenske kot tudi tuje evergreene. Repertoar je bil zelo bogat, a žal čas ni dopuščal, da bi zaigrala tudi kakšno avtorsko skladbo nastalo izpod peresa oziroma strun Marka Mozetiča Mozota. Nam pa je povedal, da za vse, ki smo njegove pesmi pogrešali, jih lahko pogledamo tudi na spletu, saj je ravno pred tednom izšel nov videospot njegove pesmi Druga reka. Danes smo v bistvu izključno igrala evergreene oziroma covere se reče, Drugače pa, da naredim malo reklame, je nov video za Drugo reko. Mislim, da je en teden, kar je v bistvu bila premiera. Tako da pogledajte si na spletni strani, na Facebook strani od občine Medvode. V tedne vseživljenjskega učenja se je ponovno vključila tudi knjižnica Medvode. Prav tako preteklo sredo so knjižničarji pripravili literarni večer, predstavitev knjige Peta olimpijada Tadeje Brankovič, vrhunske športnice, biatlonke s 4 nastopi na olimpijskih igrah.
Ta je vsem obiskovalcem dogodka predstavila svojo avtobiografijo, od 4 tekmovanj na olimpijskih igrah pa do diagnoze raka, ki je bila njena 5. in najtežja olimpijada. Tadeja Brankovič ima za sabo pestro življenjsko pot, ki jo je iz snežnih poligonov olimpijskih iger in velikih biatlonskih uspehov pripeljala na strmine in poledenele plošče bolezni, ločitve, žalosti in jeze. Kot pravi Brankovič, je že med svojo kariero pisala dnevnike, da si je lajšala dušo, ob njeni največji življenjski preizkušnji, diagnozi raka na prsih, pa se je odločila, da bo napisala knjigo, v kateri bo opisala svojo življenjsko pot. V bistvu sem že nekaj časa tako sledila tem nekim družbenim normam ali pa smernicam, da ne bi vsak napisal pač eno knjigo, posadil drevo in pa zapustil potomca, ampak zelo dolgo časa nisem vedela, v čem bi sploh pisala. No, tako, dok ni prišla zdaj ta 5. olimpijada, v bistvu moja preizkušnja, življenjska preizkušnja, bolezen, tako da sem že imela neko inspiracijo, ampak nisem si tako predstavljala, da bo to res tako nastalo, dok se nisva srečali z mojo prijateljico Petro Majdič in v bistvu bila ona tista pika nekaj, ne, da ti moraš to napisati. Ne. In dejansko sem se res tako zavestno odločila, da grem v knjigo. Res pa je, da sem že v času kariere in pa športni dnevnik tako veliko si zapisovala, ker se mi zdi, da je tudi zapisovanje nek del terapije. In to je bilo res dejansko pisanje moje knjige, seciranje mojega življenja od rojstva naprej, bila moja terapija zdaj v času bolezni. No. Knjiga je njena avtobiografija, v kateri opisuje tako olimpijske proge njenih 4 olimpijad, kot tudi progo njenega življenja in 5. olimpijado, diagnozo raka. Moja knjiga 5. olimpijada je moja avtobiografija, kjer zajemam v bistvu vse moje 4 olimpijade, športne olimpijade. Opisujem v bistvu, kaj sem jaz doživljala v bistvu na tekmah, kaj sem doživljala v tem, ko sem dobivala poraze in pa v bistvu dobre trenutke v športu. Bralca spustim v zakulisje, v bistvu, da lahko začuti, kaj doživljamo športniki, preden nas oni gledajo na televiziji in v bistvu, kako vse to prestajamo, kakšen je način življenja. Potem pa v bistvu se začne ta moja zgodba po karieri, kako sem v bistvu se znašla v izzivih življenja po športni karieri in pa predvsem ta 5. olimpijada, diagnoza raka, kako sem v bistvu se soočala s temo. Moram pa poudariti, da je pač knjiga zelo pozitivno napisana in je tako navdihujoča, kljub pretresljivi zgodbi na nek način, ampak bralca potegne v to, da začne ceniti življenje, živeti življenje in je v bistvu tako zelo optimistična in nekako sem želela pač to predati tudi bralcu, da je življenje lepo. Kot je večkrat omenila sama, kljub vsem življenjskim preizkušnjam ostaja pozitivna in meni, da je potrebno to vest o lepoti življenja širiti med ljudmi. Prav zaradi tega je tudi v njeni knjigi opazen optimizem. Knjiga je napisana zelo neposredno in zelo iskreno, zaradi česar Brankovič ne dvomi, da se bo bralcev dotaknila in da bo ljudem, ki so se znašli v podobnih stiskah, ulila upanje in lajšala spopadanje z njimi. Avtorica si želi, da bi knjigo bralci vzeli kot učbenik, v katerem spoznajo, da optimizem, pozitivnost, dobra energija in vztrajnost pripelje do ciljne črte. Ker drugače je v bistvu tako zelo sploh v zaključku knjige, v tem zadnjem delu knjige, poudarjam v bistvu sploh to, kako je življenje v bistvu lepo in kako smo v bistvu ljudje, kako premalo cenimo to, da smo pač tukaj in da imamo možnost vsak dan vstati in pač novim dogodivščinam naproti. Premalo izkazujemo te hvaležnosti, vse nam je samoumevno, kar to pač ni. In sama sem na nek način tako poizdelala, da vsak dan je čas za nasmeh, za hvaležnost in pa za upanje. Tadeja Brankovič je dala skozi že mnoge preizkušnje, tako v osebnem življenju, kot tudi v športni karieri. Kar 4-krat je zastopala Republiko Slovenijo na olimpijskih igrah, pri čemer je leta 2006 na olimpijskih igrah v Torinu nosila slovensko zastavo. Leta 2010 je zadnjikrat nastopila na olimpijskih igrah, a na vseh tekmovanjih je dokazala, da je res vrhunska športnica in da sodi v sam vrh svetovnega biatlona. Na novo pa je v biatlonski svet vstopila medvoščanka Anamarija Lampič, ki je letos presenetila Slovenijo z odločitvijo, da bo prestopila iz teka na smučeh v biatlon.
Odločitev je presenetila tudi Tadejo Brankovič, ki pa Ana Mariji želi obilico sreče in verjame, da se bo lahko tudi v biatlonski disciplini zelo visoko povzpela. V bistvu sem, ko ne rečem, vesela, da je pač Ana Marija prišla pod naše okrilje. Vsekakor sem bila na njeno odločitvijo na nek način presenečena, po drugi strani pa zelo navdušena, no, predvsem iz vidika tega, da si punca upa pač to narediti in to je pač že to s tem pokaže, da ona ima res ogromno motivacije in v bistvu se ne boji izzivov in to je v današnjem času in v času krutega športa pač izjemnega pomena. Tako da Ana je pred velikim izzivom, sigurno. Seveda je še mlada, da se marsikaj, lahko bomo čez eno leto ploskali za njo na največjih tekmovanjih in ji čestitali za dobre uvrstitve. Vendar pa je disciplini sta si na nek način sorodni, po drugi strani zelo različni, predvsem ta del, strelski del je zelo neodvisen od teka in Ana bo tukaj imela pač zelo zahtevne naloge, imam pred seboj, no, ampak sem prepričana, da jim bo kos in da čez 4 leta, težko je pričakovati, da bo to že v letošnji sezoni, ampak nek olimpijski cikel 4 let pa mislim, da lahko pokaže tisto, ali je bila odločitev prava ali ne. Medvode, mesto med vodami, težko bi našli primernejši kraj za zaključni festival turizmu pomaga Lastna glava, projekta, ki je letos iskal najboljši produkt oziroma turistično idejo ob ali na vodi. Na njej so se predstavili najboljši med najboljšimi, dobitniki zlatih priznanj, ki jih je strokovna komisija podelila na 8 predhodnih tržnicah. Osnovnošolci iz 26 slovenskih osnovnih šol, ki že celo pomlad razvijajo svoje ideje za turistične projekte ob vodah, so se prejšnji četrtek zbrali na zaključnem festivalu z naslovom Turizmu pomaga Lastna glava, ki je v sklopu razpisa Avanture brez cenzure potekal na Medvoški tržnici. Festival sta odprla podžupan občine Medvode Ivo Rep in podpredsednik Turistične zveze Slovenije Jure Sodja. No, gre za en dolgoletni projekt Turistične zveze Slovenije in danes v Medvodah veseli, da smo v Medvodah, imamo finalni nastop vseh učencev 26 šol, ki so bile zbrane na lokalnih tekmovanjih in seveda so danes prišli vsi veseli kot že zmagovalci Medvode in tako danes predstavljajo vse tisto, kar so že predstavljali, lahko tudi s kakšnimi dodatki, s kakšnimi nadgradnami in to je tudi naš cilj, ne? Da na finalu učenci dajo še nekaj več, zato so nagrajeni, imajo dan free v šoli in danes lahko v Medvodah res si ogledajo obiskovalci marsikaj zanimivega na temo vode, to, kar je bila letošnja tema našega tekmovanja. Tako da cela Slovenija je tukaj in med vodami, kar je tudi, lahko rečeva, fino prišlo, ne, ker je tema voda in kje boljše kot pa v Medvodah med vodami. Projekt Turistične zveze Slovenije poteka že 36 let, zadnji 2 sicer nadaljavo, zato so organizatorji zelo veseli, da ga letos lahko ponovno izvajajo v živo. Mladi s sodelovanjem na takšnih projektih krepijo svoje sposobnosti javnega nastopanja, inovativnosti in medsebojnega sodelovanja. Projekt poskuša turizem približati mladim in jih spodbuditi, da v tej panogi tudi ostanejo. Ja, jaz mislim, da ko boste šla s kamero po stojnicah, boste videla same dobre projekte. Vsak zase ima nekaj posebnega. Ali je dober kot turistični produkt, nekaj standardnega, ali je inovacija v nekem spominku, recimo steklenice vode posebne. Potem imamo, meni osebno so izredno všeč šola iz Tuhinja, ki ima pripravi zabavo, ki ti jo pripeljejo domov. To se pravi, oni so naredili zgodbo, sicer je malce morda nerealna, cenovno, ne, saj to, kar so postavili, ampak oni ti pripeljejo bazen domov, pesek domov, plažo domov, zabavo domov in to se mi zdi inovacija, res ekstremno dobra inovacija. Predstavljamo projekt najemiplazo.si. Ta projekt je v bistvu pripravljen na to, da bi si vsak lahko najel svojo plažo. Se pravi, naprimer, vi bi šli na spletno stran najemiplazo.si in tam obkljukali, katere stvari bi vi želeli imeti na plaži in to plažo vam praktično pripeljemo domov. Naprimer, imamo osnovni paket, ta je za začetek, kjer izbirate o vodi, o pesku oziroma podlogi,
pa tem ležalkah. Se pravi, damo pa poudarka nekaj na vodo, da ta voda je vedno pač na novo, se pravi, da jo vedno stran zlijemo in je brez klora, brez vmesnih, čisto naravna v bistvu. Inovativnosti mladim ne manjka, njihovi projekti pa so pogosto prepoznani v lokalnih okoljih in vključeni v turistično ponudbo njihovih domačih krajev. Krožno kolesarstvo okoli reke Pivke vodi pa od Tišarjevega mlina do pri Žejah in od Modrijanovega mlina pri Postojnski jami. Pot je dolga okoli 20 km. Primerna za vse starosti, je bolj taka ravna, ni kaj preveč truda. Pa namen tega je tudi, da se odklopiš od naprav, pa da se malo sprostiš. Mi smo ustvarili turistično pot, ki se nahaja okoli Bohinja. Imamo pa tudi predstavljamo več korita, zato ker je pomembno za pač pitno vodo, da imamo. Tako da ja. Tudi načrti, kako bodo projekti zaživeli, če na festivalu zmagajo, so že skovani. Vseeno pa se mladi zavedajo, da je najpomembneje sodelovati in da so zmagovalci vsi. Ja, v bistvu, če bomo zmagali, ne vem, bomo šli naprej, bomo promovirali tudi na spletu pa vse. Tudi mogoče, če pa zgubimo, pa pač nimaš kaj. Smo zgubili, smo prišli do sem, to je važno. V Medvodah se še vedno mudijo mladi prostovoljci mednarodnega projekta Evropske solidarnostne enote, ki se pod okriljem javnega zavoda Sotočje odvija že 4. leto. Med njimi je tudi Miroslava Božič, ki prihaja iz Bosne in Hercegovine. Navdušuje se nad fotografijo in v sklopu projekta je v jedru predstavila samostojno razstavo z naslovom Vode v Sloveniji. Razstavo si lahko ogledate do 20. junija. Čehinja, Bosanka, Francoz in Latvika v naši občini prebivajo od začetka oktobra in se aktivno vključujejo v mladinske projekte zavoda s poudarkom na multimedijskih delavnicah poimenovanih Pritisni in snemaj. Prostovoljci delujejo na področju multimedije, kjer se najprej od naših ekspertov naučijo fotografiranja in snemanja, potem izdelajo določene multimedijske vsebine za društva, organizacije, lokalne posameznike, nato delujejo 2 meseca po vseh osnovnih šolah v občini Medvode, kjer mlade učijo znanje, ki so ga pridobili tekom projekta. Na koncu projekta pa še izdelajo nek produkt, čisto po lastni izbiri, tako kot vidimo tukaj v zadju, se je Mira odločila za serijo fotografij na temo vode. Miroslava Božič je fotografinja iz Bosne in Hercegovine in je ena izmed 4 prostovoljcev, ki v mesecu juniju zaključujejo svojo 9-mesečno dogodivščino v Sloveniji. Miroslava je velika ljubiteljica narave in njena razstava je pravi dokaz za to. Voda jo navdihuje, zato je prav njeno dokumentiranje tega naravnega elementa prineslo razstavo. 10 fotografij iz 10 različnih lokacij po Sloveniji. Njen cilj je prikazati lepoto slovenskih voda in pomembnost čiste vode v današnjem svetu. The water is my favorite element of the earth, and I'm also inspired by Slovenian nature, how it's beautiful, so I decided that I will capture that in a photo because it's so worth it and this is the final product of that idea. So this is your last month here in Medvode. How did you like it so far? What did you like the most? It was really great experience and a great opportunity for me, especially about the project, that we'll be able to learn and improve our skills in something that we like. And I had a great time, visiting country and hiking. It was really nice. Najljubši del Slovenije je bila dolina Soče, kar je moč videti tudi skozi njeno fotografsko razstavo. Vsi 4 prostovoljci so se hitro vključili v lokalno skupnost in navezali številne stike tudi v naši občini. Jaz mislim, da tako dobre ekipe še nismo imeli, no, res so se povezali med sabo, izdelki govorijo zase, vključeni so bili vse dejavnosti zavoda, lokalne skupnosti, z marsikaterim društvom so snemali zadeve, mislim, da jih kar zelo dobro lokalno okolje pozna, vejo, kdo so, vejo, kaj tukaj delajo, tudi po cesti, ko hodimo nas zdaj vprašajo, to so pa tele, kaj pa danes delate, tako da je res fajn, no, tako da so se povezali tudi z mladimi, no, tudi s taborniki smo veliko sodelovali, ker so njihova generacija, tako da so se povezali resno. Svojo dogodivščino počasi zaključujejo in se polni vtisov ter novega znanja vračajo domov. Verjetno pa bo projekt kaj kmalu prinesel nove vedoželjne prostovoljce, ki bodo raziskovali našo občino. Že prejšnji teden je svoj epilog dobil tudi 5. Medvoški kulturni festival po vrsti Legende med vodami.
Na tržnici Medvode, ki je bila poleg kulturnega doma Medvode vseh 12 dni epicenter pesnega kulturnega dogajanja, je organizator, javni zavod Sotočje, vsem sodelujočim podelil zahvale, zastor nad festivalom pa je s svojim stand-up nastopom potegnila znana slovenska igralka in komičarka Lucija Čirović in nasmejala zbrano publiko. Letošnji Medvoški kulturni festival je trajal kar 12 dni. Med 13. in 24. majem se je na njem odvilo kar 19 dogodkov in večdnevnih programov, od izobraževanj, predavanj, okroglih miz in mednarodnega simpozija do koncertov, gledaliških predstav, sejma, delavnic in razstav. Po čem si bi ga najbolj zapomnili? Mogoče res po obsegu soustvarjalcev, torej od vseh, ki so se odzvali, da nam pomagajo in da pomagajo soustvarjati ta festival. Namreč res je bil dober odziv tako strani prostovoljcev, kulturnih društev, zavodov in drugih organizacij in to je res, mislim, da največji uspeh. Tematskih delavnic Potujoče ustvarjalnice, ki so potekale skozi celoten teden, pa se je udeležilo kar 600 otrok iz vrtcev in osnovnih šol iz občine Medvode in Ljubljane. Zelo smo veseli, da nam je uspelo z Potujočo ustvarjalnico pritegniti pozornost in tudi ohranjati to pozornost in zanimanje strani šol, ki se pa tudi širi preko občinskih meja in to je velik napredek in tudi nekako velik ponos za nas, kajti na koncu je to naš produkt in z veseljem ustvarjamo še naprej, da nekako domoznanstvo, dediščino in tudi druge izobraževalne vsebine delimo otrokom preko zabavnih vsebin Potujoče ustvarjalnice. Medvoški kulturni festival Legende med vodami tako z vsakim letom napreduje in raste ter gradi na svoji prepoznavnosti. Vsako leto tudi vse več sodelujočih najde priložnost za svoj doprinos pri izvedbi. Mislim, da je njegova poglavitna vrednost v tem, da povezuje v bistvu ljubiteljsko kulturo in profesionalce. In v bistvu vsem tem programu, v teh dneh, se mi zdi, da smo v bistvu lahko opazovali preplet tega. To se mi zdi, da je nekako najbolj pač opazno. In tudi se mi zdi, da je v bistvu to nekaj, kar v bistvu lahko Medvode zelo obogati, no? Ja, zagotovo nam je dal eno motivacijo za naprej, ne? Pravzaprav s tem našim gledališčem smo prvič nastopili tukaj v Medvodah. Dal nam je eno posebno energijo, ki jo bomo peljali naprej, ne? In upam, da bomo naslednje leto tudi prišli na vrsto, no? Da pridemo na oder. Kaj pa ste recimo osebno odnesli oziroma boste od dogodkov? Veliko novih informacij, veliko zanimivih ljudi na odru, na predavanjih, tako da me je kar napolnilo, no? Ta teden 14 dni me je kar napolnil z idejami in z veseljem bom še prišel. Po 5 letih pa se počasi jasni tudi slika prihodnje usmeritve Medvoškega kulturnega festivala. Vsekakor se zadnja leta kaže, da smo s sloganom Legende med vodami na pravi poti, kajti nekako se oblikuje rdeča nit kulturnega dogajanja in kulturnih vsebin, pa tudi kulturnega turizma. Mislim, da bomo to ohranili še naprej in raziskali besedo legende še v vse druge smeri, v katere še nismo. Legende med vodami torej ostajajo. Za zaključek festivala pa je organizator vse ustvarjalce in obiskovalce zaključnega dogodka nagradil stand-up nastopom še ene igralske legende, Lucije Čirović, ki je nasmejala zbrano množico. Prijeten večer na Sotočju pa se je zaključil s sladkozvočjem, združenjem ob zvokih zimzelene slovenske popevke in sladkih pregrehah kuharskega mojstra Gorazda Potočnika iz Dragočajne. Pod okriljem letošnjega Medvoškega kulturnega festivala se je odvil tudi dvodnevni seminar Medvoške založbe Malinc, ki v letošnjem letu praznuje 10 let delovanja. Prvi dan so bili prek spleta primerno predvajani vnaprej posneti pogovori, na katerih je sodelovalo 37 sogovornikov iz različnih držav. Naslednji dan pa je v mladinskem klubu Jedro potekal drugi del, v sklopu katerega so svoje prispevke sodelujoči predstavili tako v živo kot v hibridni obliki. Oba dneva so zaznamovali tudi Medvoščani.
Dvodnevni simpozij z naslovom Na isti strani je sicer potekal v okviru mednarodnega prevodnega projekta Poti do evropske književne raznolikosti, ki ga v okviru programa Ustvarjalna Evropa sofinancira Evropska komisija. O pomenu založbe Malinc pri posredniškem delu na področju mladinske literature, posredništvo med Slovenijo in špansko govorečimi državami in o projektu nasploh je v uvodnem nagovoru spregovoril tudi španski veleposlanik v Sloveniji. Si algo caracteriza al campo literario es la diversidad, que lo nutre, impulsa y embellece, y que está en la base de la fascinación y atracción que ejerce sobre la lectora y el lector. Y es que sin libertad y diversidad de lenguas, el arte de escribir y el placer de leer no serían posibles, al menos en la misma medida. Este simposio, tanto por los contenidos como por sus participantes, es un espléndido ejercicio de esa diversidad. Po zdravnem nagovoru se je podžupan Ivo Rep spraševal, zakaj prav določena knjiga pristane v naših rokah. Nam je všeč avtor, nam je mogoče všeč naslovnica ali vezava, nam jo je kdo posredno ali neposredno priporočil, ali pa smo jo izbrali v okviru spoznavanja književnosti v času šolanja. Seveda je ta knjiga v svoji fizični pojavni obliki, ki jo, hvala Bogu, njen elektronski nadomestek ne uspe izriniti iz naših ali knjižničnih polic, našla pot do nas, ali pač mi do nje po neki nevidni, danes bolje pojasnjevani in zavedajoči se poti. Na mednarodnem simpoziju so torej razmišljali, se spraševali in govorili o vlogi literarnih posrednikov v literarnem polju, kako dolga je pot od tega, da avtor besedilo v besedi in da slednje v obliki knjige pride do bralca. Že sam naslov simpozija Na isti strani je sicer besedna igra. V prenesenem pomenu pomeni, da smo vsi skupaj na isti strani, zavezani istemu cilju, knjigam. Dobesedno pa pomeni, da smo vsi fizično na isti strani, na istem listu v knjigi. Le da se nekateri vidi, drugi pa so nevidni. Torej, kakšno vlogo odigrajo v tem literarnem polju, poleg avtorjev besedil, med drugim še prevajalci, uredniki, manjše založbe, lektorji, ilustratorji, blogari, knjižni sejmi, literarni kritiki in ostali spodbujevalci branja. Posvetili so se 3 ravnem, na katerih se literarni posredniki srečujejo: na produkcijski, distribucijski in recepcijski. Med več kot 60 udeleženci dvodnevnega seminarja so bili tudi Medvoščani Gregor Rozman in Agata Trojar kot avtorja besedil, medtem ko sta Damjana Šubic in Tilka Jamnik spregovorili predvsem o spodbujanju mladih za branje oziroma v šoli kot prostoru literarne socializacije. Obe sogovornici sicer beležita dolgoletno sodelovanje z založbo Malinc. Dr. Barbara Pregelj oziroma založba Malinc je med drugim v šolah, tudi v osnovni šoli Medvode, uvedla projekt španske bralne značke Leo Leo, prek katere so učenci tudi brez znanja španskega jezika spoznavali mladinsko literaturo španskega govornega področja, gostili avtorje le-te in izvajali različne bralne strategije. To pomeni, da je Barbara iz španščine od Montserrat Sarto, se pravi ta znana španska ustvarjalka, ki je razvijala te bralne strategije, jih je Barbara prevedla v slovenščino in smo po teh strategijah tudi delali pri urah. Seveda ob pomoči knjig, ki jih je prevedla v slovenščino. Mogoče še to pojasnilo, da je bila njena posebnost, da je knjige, saj na začetku, oblikovala tako, da jih je prevedla v slovenščino in da je imela v knjigi pravzaprav polovico strani v slovenščini, polovico v španščini in da je bilo to na takih podlagah, da je bilo tudi za učence, ki imajo težave pri branju. Damjana Šubic je na tokratnem simpoziju v obliki vnaprej posnetega pogovora spregovorila o šoli kot prostoru literarne socializacije. Dejstvo pa je, da so prvi motivatorji starši. Če gredo starši skupaj z otrokom v knjižnico, jim izberajo
prijazne slikanice, seveda sprva bolj slikanice in malo besedila. In otrok začuti to navezanost na knjigo, ta čudoviti svet slik in črk, ki na začetku še nekako poplesavajo pred njimi. Potem v šoli s tem nadaljujemo. To pomeni, da jih učimo branja, seveda je pa bralna tehnika za marsikakšnega učenca kar težavna. In seveda, če učitelj vzame različne pristope, različne bralne strategije, kako bi jih navdušil, se da potem otroke popeljati v ta svet literature tudi na lepši način. Kako spodbujati mlade za branje, pa je bila tema še ene Medvoščanke, Tilke Jamnik, velike promotorke branja, dobitnice visokega priznanja Mednarodne zveze za pismenost in pletenice za življenjsko delo pri spodbujanju kulture branja tudi v občini Medvode. Pa najprej rečem, da mi je tale simpozij imeniten. Na isti strani smo mnogi, ki spodbujamo branje, vse od avtorja, od začetka besedila pa do bralca. In se mi zdi tako simbolni pomen, da je simpozij dvojezičen, kar pokaže pa hkrati, da si po vsem svetu prizadevamo na enak način. Da je akterjev bralnih spodbud sicer zelo veliko, vse od javne agencije za knjige, bralne značke, mreže splošnih knjižnic, šolskih knjižnic, društva pisateljev, društva literarnih kritikov, medijev, do številnih posameznikov, ostalih državnih in mednarodnih ustanov in organizacij. Vendar te spodbude v glavnem pridejo do mladih bralcev preko odraslih, preko mentorjev, to se pravi nedirektno. In recimo v osnovne šole, kjer so vsi prebivalci 9 let, pridejo samo v prostem času, pred poukom, po pouku, takrat, ko so otroci že tudi utrujeni. Zato je njen predlog predstavljen tudi na seminarju ta, da bi v šolski učni program uvedli tudi uro branja. Ne vem, morda uro na teden. Tako en tak rekreativni odmor za branje, brez ocenjevanja, kjer bi bile te neposredne spodbude vseh po kakovostni literaturi dosegle otroke, bralce same. In da bi brali po svojih željah in interesih, karkoli bi si želeli, bi pa seveda spretni mentorji ponudili čim več kakovostne sodobne literature, da bi se otroci lahko sproščeno poistovetili s problemi in junaki v teh literaturah in s tem srečevali tudi svoje probleme. In bi se lahko o tem pogovarjali ali pa tudi ne. Torej, da bi bili v stiku s sodobno literaturo. Jaz vem, da imamo pri pouku slovenščine kakovostna besedila iz naše literarne dediščine, to je domače branje. Vendar so to oddaljene besedila, s katerimi se otroci težje poistovetijo. Ne mara podatka, češ da Slovenci premalo beremo. Brez branja namreč ne gre, bodi si tiskanih ali digitalnih besedil. Vendar pa za kakovostno življenje posameznikov in družbe nasploh bi si Jamnikova želela, da beremo več leposlovja. Kajti kakovostna literatura vzbuja empatijo. Deli zgodbe med nami, spoznavamo druge usode, druge kraje, druge čase in potem to nas pravzaprav postavlja v drugačno pozicijo in razumevanje sveta. Lažje razumemo, reagiramo, skratka, tudi bogatimo svoje zasebno življenje. Kot smo slišali, založba Malinc letos praznuje 10 let. Pred dobrim tednom dni so svojih prvih 10 let delovanja praznovali tudi v Kut Jarem. Več o tem prihodnjič. Tako kot tudi o prireditvah, ki so v zadnjih 2 tednih potekale pod okriljem območne enote JSKD Ljubljana okolica. Danes pa le o priznanjih, ki jih je JSKD podelil gledališčnikom po petkovi premieri ljudske igre Veriga na Senici. Vreme minuli vikend sicer ni bilo najbolj naklonjeno sniškim gledališčnikom ob ponovni uprizoritvi ljudske igre Veriga na Markovem dvorišču pod milim nebom. Še najbolje pa se je šlo na petkovi premieri, po zaključku katere je območna izpostava JSKD-ja podelila jubilejne Linhartove značke. Podelil jih je predsednik sveta območne izpostave Ljubljana okolica Gregor Rozman ob asistenci župana občine Medvode Nejca Smoleta. Podeljeno je bilo 10 bronastih Linhartovih značk za več kot 5 let udejstvovanja na gledaliških odrih, med drugim tudi Urošu Medarju, predsedniku KUD-a Franci Leški Finžgar, ki v tokratni verigi igral vlogo gospodarja Marka,
in Mihu Osredkarju, ki je v verigi njegov sosed Mejač. Podeljene so bile tudi 3 srebrne Linhartove značke za več kot 10 let gledališkega ustvarjanja in 5 zlatih Linhartovih značk za več kot 15 let udejstvovanja. Med dobitniki slednjih sta bila tudi 2 že stara znanca sniške verige, Martina Čerešnik-Vidovič in Janez Pader. Slednji ponovno ne razočara v vlogi boltežarja Snubača. Podeljeno pa je bilo tudi 10 častnih Linhartovih značk za 30 in več let udejstvovanja v gledališču. Med prejemniki pa so tudi letošnja režiserka verige, prej pa igralka v njej Marjeta Jamnik, njen mož Matevž Jamnik, ki ostaja ponovno v vlogi deda Primoža, in Franci Križaj, ki se je v vseh uprizoritvah verige od leta 1956 dalje vživel v 5 različnih vlog. Na verigo pa vabljeni tudi ta konec tedna, tako kot na pestro dogajanje pod okriljem športnega festivala Medvode v gibanju, predvsem v soboto. Če ste se preteklo soboto vozili mimo Preske, ste zagotovo opazili pestro gasilsko dogajanje. Ni naključje, da se je na enem mestu zbralo toliko mladih gasilcev, saj je prav v naši občini potekalo regijsko tekmovanje gasilske orientacije. Kar 99 ekip se je preizkusilo na progi, ki so jo skrbno postavili medvoški gasilci. Preverili smo vzdušje na prizorišču, piko na i pa je dodalo tudi vreme, saj se je kljub napovedi dež pridno izogibal naše občine. V Preski je v soboto potekala regijska orientacija za mladino, kjer so se zbrale najbolj uspešne ekipe z občinskih tekmovanj. Tudi našo občino so zastopale ekipe nadobudnih trojic. Na tekmovanju so se tako pomerile ekipe iz Sore, Smlednika in Zgornjih Pirnič. Danes imamo regijsko orientacijo, tako da sodelujočih je 99 ekip iz cele regije Ljubljana 1. Smo ponosni, da lahko to organiziramo tudi v Medvodah, tako da vreme nam zaenkrat še lepo služi. Ekipe so srečno na progi že in tudi nekaj se jih je že vrnilo, tako da poteka brez problemov. Kako so sestavljene ekipe in kaj vse jih čaka na tej progi, ki ste jo pripravili? Ekipe so po 3 v ekipi, plus mentor, odvisno od kategorije. Imajo posamezne točke, vaja z orientacije, spenjanje na trojak, zvijanje cevi, topografski znaki, mrtve točke so tudi postavljene za lažjo orientacijo. In to je to. Vreme je res služilo in kljub klavrni napovedi so vse ekipe prišle na cilj v razmeroma suhem vremenu. Ekipe iz celotne regije so preplavile Presko, pomerili pa so se v različnih starostnih skupinah. Pionirke, pionirji, mladinke, mladinci, pripravnice in pripravniki so morali dati vse od sebe. Trojice najbolj pripravljenih gasilcev in gasilk so se na progo podale z mentorji, oziroma tisti najstarejši brez njih. Povejte, kako ste trenirali za današnjo orientacijo, kako so vas mentorji pripravljali? V redu. Zelo dober. Zelo dober. Če se pa najbolj veselite na progi? Znakov. Ja, znakov. In kako to, da sploh ste prostovoljni gasilci, zakaj trenirate gasilstvo? Všeč. Ker je tudi moj oče, moj brat pa moja mami. Pač rada imam, da pač za gasilstvo treniramo. Zabavanje. Ja, mi smo vaje tako pač večkrat in pač smo trenirali vse, kar smo pač lahko. In česa se najbolj veselite in česa se najbolj bojite? Mislim, kar tega vzdušenja, pač od tega tekmovanja, bojimo se pa pač največ teh pač. Da nam ne ušlo, pa pač zaradi kazenskih pa tega. Na progi so jih čakale številne naloge, od praktičnih do miselnih. Posebna disciplina je bila tudi hitrostno vezanje vozlov in pa zbijanje tarče z vedrovko. Ponovno se je pokazala vrednost prostovoljnega dela, saj so medvoški gasilci prevzeli zelo odgovorno nalogo. Organizacijsko je bil kar velik zalogaj za celo Gasilsko zvezo Medvode. Sodelovalo je 6 društev s pomočjo Komisije za mladino in regije Ljubljana 1. Pripravljali smo kar cel mesec in pol tole orientacijo, da poteka danes brezhibno kot mora. Na koncu so vse ekipe uspešno prišle na cilj in organizatorji so po napornih tednih organizacije tekmovanja lahko zadovoljno podelili priznanja najboljšim, ki jih čaka uvrstitev na državno tekmovanje. Pred dobrega pol leta smo s takratnim nosilcem naziva slovenski amaterski kolesar leta
z dobitnikom večjih medalj na svetovnih prvenstvih, z aktualnim večkratnim državnim prvakom, aktualnim ekipnim svetovnim prvakom in nosilcem svetovnega rekorda na velodromu, z Andrejem Žavbijem. Potegnili črto pod lansko letno sezono. Prejšnji teden pa smo že lahko komentirali, če drugega ne, 16 prvih mest na dirkah, predvsem po Italiji in tujini. V Sloveniji se je namreč kolesarska sezona sredi maja šele začela, tudi z Žavbijevo zmago in se do danes nadaljevala še z 2. Medtem ko so se amaterske kolesarske dirke za slovenski pokal začele šele sredi maja, pa so bile v sosednji Italiji v organizaciji različnih kolesarskih organizacij v pravem razmahu že 3 mesece prej. Skratka, po 2 letih zatišja. Letos so pa res organizatorji, kolesarji na polno začeli in glede na to, da v Italija niti ni tako daleč, sem pač tam začel in pol je nekako šlo in sem kar nadaljeval. In nisem niti pričakoval takih rezultatov, ker Italija je vseeno, vsaj na nivoju amaterskih in veteranskih kolesarjev, na zelo, zelo visokem nivoju. Jaz bi rekel tam tudi dirke, da so nekako najmočnejše, najbolj organizirane. Nikjer na svetu ne vidim, da bi takih dirk bilo. No. Andrej Žavbi se je v Italiji preizkusil na 17 tekmah in kar 15krat stal na zmagovalnih stopničkah. 12krat seveda na najvišji zmagovalni, tudi na krožnih dirkah na avtodromu v Imoli in Modeni. Eden od naslovov članka se je tako glasil, zakaj Žavbi tako rad zmaguje v Italiji. Vsak, kdor gre tekmovat, zmaguje rad povsod. V Italiji je pa res, konkurenca je zelo močna, tekmovalci so vrhunski, nekateri bivši profesionalci, z nekaterimi celo smo tekmovali pred 40 leti skupaj. Organizacija je super, vzdušje je pravo kolesarsko. Skratka, res je lepo tam tekmovati. Konec aprila pa je bil v svoji starostni kategoriji nepremagljiv tudi na kronometru in 150-kilometrski trasi Grand Fonda v Avstriji, pa tudi na kronometru in 72-kilometrski trasi Media Fonda na Poljskem v organizaciji Mednarodne kolesarske zveze, izbirne tekme za amatersko svetovno prvenstvo. In kaj so to Grand Fondi? Najbolj tipičen je maraton Franja. In če kdo reče, pa kaj če je zmagal v svoji starostni kategoriji 60 do 64 let v konkurenci amaterskih kolesarjev? Bi rekel, da mora poskusiti, zato ker tam je številčna konkurenca, zelo močni kolesari so, trenirajo dobro, izkušnje imajo. Že v Sloveniji, ki je manj številčna konkurenca, ni toliko močnih kolesarjev, ni lahko zmagati, moraš pripraviti se maksimalno in tudi na konci treba imeti malo sreče. Tako da, kdor tako misli, naj malo poskus pa bo videl. Skozi cilj Grand Fonda na Poljskem se je na primer ob vseh mladcih pripeljal kot odlični 8. Meni najbolj ustrezajo take ne preveč gorske dirke, ampak taki, bi rekel, nekako zmerni klanci. To mi res leži, na koncu. Če uspem kontrolirati dirko v šprintu, ponavadi mi kar uspe, tako da take dirke so mi kar. Pa tudi kronometri, ki jih nikoli nisem prav dosti maral, so mi zdaj v bistvu, ker sem zelo veliko treniral to, so mi kar dobro uspeli in tudi to mi je kar v redu, čeprav je pa veliko matranja pri tem. Tudi za zmagovanje na amaterskih kolesarskih dirkah je potrebno veliko treninga, praktično vsak dan. V prejšnjih 4 letih je bilo res tako, da nisem mogoče niti skoraj noben dan v letu nisem brez treninga bil. Letos sem majčkeno spremenil, tako da letos imam tudi kakšen dan več počitka, ampak treningi so pa vseeno taki zelo strukturirani, težki. Tudi čez zimo v kleti na trenažerju in na virtualnih dirkah ali pa tako kot letos na ciklokrosih. Tudi v konkurenci mlajših tekmovalcev je zabeležil skupno 3. mesto v slovenskem pokalu v svoji starostni skupini in v tej disciplini, ki je sicer uradna disciplina Mednarodne kolesarske zveze UCI in združuje prvine cestnega in gorskega kolesarjenja. In cilj za nadaljevanje sezone, Žavbi pravi, da si jih ne zastavlja več tako natančno. Mogoče letos malo za spremembo
sem razmišljal o gravel, to pomeni teh dirkah v naravi, največ na makadamskih cestah. To je zdaj prvič letos UCI pripravil tudi svetovno prvenstvo, sicer se še ne ve točno kje bo, ampak bo pa tam nekje oktobra. To mi je en tak izziv, malo nekaj novega. Nekaj malega razočaranja se da slutiti, saj se je po njegovem prepričanju doping razširil tudi v amaterskem kolesarjenju, pa čeprav gre le za slavo. Zgodili sta se dve prometni nesreči, obe v Medvodah. Prva se je končala samo s poškodovano pločevino in so policisti odstopili od ogleda, v drugi pa je bilo udeleženo reševalno vozilo. Potnica v njem se je poškodovala, policisti pa o dogodku še zbirajo obvestila. V Žlebah je občan prijavil goljufijo pri nakupu po spletu. V Medvodah pa je nekdo poškodoval lak na osebnem vozilu. Lastnik vozila je odstopil od pregona kaznivega dejanja, policisti pa so o dogodku obvestili tožilstvo. V Medvodah je bila ukradena sezonsko vroča roba, robotska kosilnica. Policisti o dogodku še zbirajo obvestila. Pri kontroli prometa so možje v modrem ustavili voznika, ki je vozil brez veljavnega vozniškega dovoljenja. Odvzeli so mu vozilo, na sodišče pa poslali še predlog za uvedbo postopka o prekršku. Pred vlomilci vas opozarjamo prav vsak teden in tudi danes ne bo nič drugače. Bodite previdni in o sumljivih osebah in avtomobilih obvestite policijo. Voznike motornih koles, lahkih motornih vozil in električnih skirojev pa obveščamo, da bodo do 12. junija pod dodatnim drobnogledom policistov. Obiskovalce turističnih točk opozarjamo na pravilno parkiranje, voznike enoslednih vozil pa na omejitve pri vožnji v naravnem okolju. Kot rečeno, se pojavlja večje število spletnih goljufij, bodite previdni in kupujte samo preko preverjenih spletnih strani, pa še to s kančkom previdnosti. O ostalih pasteh spleta pa smo tudi že poročali in jih upoštevajte. Več informacij o delu policistov pa seveda na Facebook spletni strani Policijske uprave Ljubljana. Vabljeni, da jih posledite. Gledali ste četrtkovo informativno oddajo. Prijeten večer vam želim še naprej in seveda nasvidenje do prihodnjič. Lep pozdrav.